Pozdravljeni! V pravkar zaključeni sezoni 2020 smo videli dokončno potrditev trenda ožjega nosnega konusa pri bolidih Formule 1. Skupaj si bomo pogledali, kako smo prišli do tega rezultata, zakaj je verjetno Mercedes še zmeraj v določeni prednosti in kje so skrivnosti te oblike. Kot prvo moramo razumeti, da v svetu Formule 1 obstajajo določeni trendi. Ti so ponavadi vezani na aerodinamiko. Najlepših bom razložil tako, da inženirji vseh ekip budno spremljajo, kaj se dogaja v sosednjih boksih. In vkolikor zapazijo nekaj, kar se jim zdi zanimivo, skušajo te rešitve vpeljati tudi na lastnih bolidih. To ne pomeni direktno kopiranje, ampak prilagojeno varianto nekaterih rešitev. Namreč, vkolikor bi dali dobesedno kopijo, ni nujno, da bi bili hitrejši. Vsaka aerodinamična sprememba ima lahko daljnosežne posledice na učinkovitost. Hkrati moram kot ponavadi še nekaj malega pripomniti. Prvič to, da sam nisem inženir. In drugič, nimam dostopa ne do podatkov iz vetrovnika, ne do kakih podrobnih fotografij tistega, kar se nahaja na spodnji strani sodobnih bolidov Formule 1. Zato gre kot ponavadi za moje osebno razmišljanje, moje razumevanje, katero se lahko na koncu pokaže kot izjemno napačno. A pustimo sedaj to. Opazili smo, da v sezoni 2020 smo imeli polovico ekip na štartnem razporedu s tako imenovanim ožjim nosnim konusom, čeprav tudi tu lahko dobimo marsikatero razliko. A določene trende, kar se tiče nosnega konusa, smo lahko opazili že prej. In tu bi lahko poudarili tisti širok nosni konus s smrčkom. Prve zametke tega trenda lahko vidimo pri ekipi Red Bull v sezoni 2014, najmanj v sezoni 2014. Določene podrobnosti tega trenda smo lahko videli tudi na malce starejših bolidih Red Bulla, a omejimo se raje na to turbohibridno dobo. Ta oblikovna rešitev, katero smo najprej zaznali pri ekipi Red Bull, se je nato z leti razširila skoraj na vse ekipe Formule 1. Seveda od sezone do sezone smo videli kakšne minimalne razlike in tudi od ekipe do ekipe ne gre za čisto enak koncept, ampak generalno gledano izjemno podobna rešitev. Gre za širok nosni konus, kateri ima široko postavljanje nosilce prednjega aerodinamičnega profila in vidimo tista dva kanala levo in desno od tako imenovanega smrčka. Razumeti moramo bistveno razliko, katera je jasna, mislim, da vsakomur izmed nas, ko pogledamo koncept širokega nosnega konusa ali ozkega nosnega konusa. Namreč, če pogledamo, kako nastane tisti znani vrtinec Y250, vkolikor imamo ožji nosni konus, je dobesedno več prostora med tisto steno nosnega konusa in robovi pomožnih aerodinamičnih profilov. Kolikor koga zanima kaj več o vrtincu Y250, sem pred časom naredil poseben prispevek. Bližnjico, kot ponavadi, dobite v opisih. A vrnimo se raje k našem nosnem konusu. In sedaj je tudi prav, da skušamo razumeti še druge lastnosti, ki jih lahko ima širok nosni konus. Kot primerjavo bomo vzeli nek malce starejši model Ferrarija SF70H. Tu je predstavnik praktično tiste stare klasične aerodinamične šole iz polovice obdobja turbohibridne ere. In verjetno vsakomur izmed vas je jasno, da vkolikor imamo širši nosni konus, bo tudi zračni upor višji, večja površina, večji zračni upor. A bistvo je o čem skrito, namreč pomembno je tudi, kako je oblikovan spodnji del tega nosnega konusa.
Namreč vsakomur je jasno, da širši kot je, lepše bo usmerjal tisti zračni tok. In usmerjal bo zračni tok praktično na ravno dno in nekako spravljal zrak v difuzor. In tu se začne večino problemov, katerih lahko imamo mi navdušenci z razumevanjem tega aerodinamičnega dela. Namreč vsi si mislijo, da z spremembo nosnega konusa se spremeni aerodinamika tam spredaj. V resnici lahko vidimo, da sprememba na prednjem delu bolida Formule 1 vpliva tudi na obnašanje na zadku. Lep primer, McLaren MCL33 iz sezone 2018. Če se spomnite, ko so predstavili tisti bolid javnosti, je imel dokaj klasičen nosni konus. Pravzaprav imel je tisto, o čemer smo govorili, izjemno podoben nosni konus tistemu, ki smo ga videli na Red Bullu. A kaj hitro so ugotovili, da ima tista šasija prirojene projektualne napake. In skušali so jih popraviti s tem, da so od dirke do dirke spremenili nosni konus. Mislim, da smo videli nešteto variant z nešteto minimalnimi popravki, kateri so, če ne drugega, skušali usmeriti zračni tok daleč od tistega območja, katero je povzročalo preglavice. In tu bi vas rad spomnil na neko zanimivost. Govoril sem o tem, da trend, ki ga je ustvaril Red Bull, se je nekako usedlal v večini ekip, ampak ne v vseh. Govoril bom o Force Indii, VM08, sezona 2015, posebej o varianti B. Takrat trend Red Bulla še ni prišel nekako v neko splošno uporabo in kar je zanimivo na tem bolidu, sta tisti dve veliki špranji, ki sta nastali sredi koničastega nosnega konusa. Seveda razumeti moramo, da gre še zmeraj za širok nosni konus, a vseeno vidimo nekaj drugačnega kot pri Red Bullu. Zanimivo je zaradi tega, ker glavni inženir tega bolida je Andy Green, kateri je še danes prisoten pri ekipi Racing Point oziroma danes Aston Martin. Namreč, ukolikor ste spremljali razvoj bolidov ekipe Force India na začetku, ste morda opazili, da te špranje so se začele daljševati proti začetku nosnega konusa in prej ali slej smo dobili izjemno podobno obliko, kot smo jo videli naprimer pri Red Bullu, samo bistveno bolj ekstremno. Tiste špranje so bile potegnjene bistveno bolj navzgor. In tu, ko so se začele pojavljati določene napake na zadku bolida, smo videli, da so praktično vgradili neko predgrado nad zgornjo in spodnjo polovico te reže. Pravzaprav podobna rešitev, kot smo jo videli pri Ferrariju SF90, ko so dodali na nosnem konusu tisti delni profil med zgornjo in spodnjo polovico. Zadeva se je ponovila tudi na bolidu iz sezone 2020. Ampak ne zaradi napake na nosnem delu, temveč zaradi napake z zračnim tokom na zadnjem delu. Da se vrnemo malce k bolidom ekipe Force India in Racing Point. Andy Green je imel izjemno dobro idejo, katero jo je razvijal skozi sezone. Kar je bilo meni osebno bolj zanimivo, je bilo tisto, kar sem videl v zadnjem delu sezone 2019. RP19 je kar naenkrat dobil klasični nosni konus. V bistvu, če pogledamo, kaj so naredili so obratno, kot smo videli naprimer že pri prej citiranem McLarenu. Iz izjemno kompleksnega in verjetno tudi učinkovitega nosnega konusa so šli na bistveno bolj enostavno rešitev. Sedaj ne vem, ali je delovala ali ne, ampak zanimivo je, da pri RP20 smo videli tisti ožji nosni konus. Takega podobnega, kot smo videli pri Mercedesu 2V10.
In sedaj tisto, kar slišimo marsikje v marsikaterih virih. Praktično nosne konuse, kateri so ožji, se skoraj da vse stavi v isti koš. Ampak ni res. Pozorni moramo biti na eno zadevo. Kako široko so postavljeni nosilci. Namreč, se spomnite na začetku sezone, da so pri Red Bullu prikazali novo izpeljanko nosnega konusa, kateri je imel nosilce postavljene bistveno bolj skupaj. Ste morda opazili, da na prvih dirkah v sezoni bolid ekipe Red Bull sploh ni bil uravnotežen in da so se takoj, ko so lahko to, vrnili na prejšnjo, preizkušeno rešitev s tistimi širokimi nosilci. Podobna zgodba pri ekipi McLaren. Začeli so izjemno obetavno. Imeli so ozek nosni konus, kateri pa je imel široke nosilce za tisti sprednji profil. In ko smo videli tisto novo rešitev, izjemno podobno tisti, ki smo jo videli naprimer na tovarniškem Renaultu RS20, smo videli, da njihova forma je šla malce navzdol, uravnoteženost bolida ni bila več ista. In če primerjamo te fotografije, kjer vidimo tisto fluorescentno barvo, bomo opazili, da nosilci prednjega profila so dokaj skupaj. Bistveno bolj skupaj kot na prejšnji rešitvi, da smo si na jasnem. In sedaj lahko sklepamo marsikaj in najbolj to, da oblika nosnega konusa in posebej teh nosilcev, ta prostor med robovi pomožnih profilov in seveda nosno strukturo je bistvena pri delovanju difuzorja. Na mnogih virih sem lahko prebral, kako bojo naprimer pri ekipi Alfa Romeo Racing s tistimi aerodinamičnimi žetoni dobesedno prišli iz širokega nosnega konusa na ozkega. A rad bi vas opozoril, da v zadnjih sezonah smo videli pri ekipi Sauber, pomišljaj Alfa Romeo Racing, da so dokaj čokato strukturo samo večali. Praktično, če pogledamo tiste reže, ki so na nosnem delu, so se te iz sezone v sezono večale, sedaj bi jih zbrisali in šli na neko ozko varianto. Ne vem, kako bo to vplivalo na zadek, zato sem malce skeptičen in bi rad najprej videl rešitve. Kot smo verjetno opazili, minimalna sprememba na prednjem delu lahko negativno vpliva na celoten bolid. In sedaj se bomo vrnili k tistemu, kar verjetno večino izmed vas zanima. Zakaj pri Mercedesu so tako uspešni? Marsikdo bi lahko sedaj začel s tisto zgodbo o pogonskih sklopih in neverjetno prednostjo, ki so si jo priborili pri Mercedesu. Glejmo zadevo tudi z aerodinamične strani. Namreč zgodbe ponavadi niso tako enostavne, kot nam jih nekateri viri predstavljajo. Na začetku sem govoril o raznih trendih, kar se tiče aerodinamike v Formuli 1. Poglejmo, kaj se je dogajalo pravzaprav pri Mercedesu. Če primerjamo oblike nosnih konusov bolidov tovarniške ekipe Mercedes od sezone 2014 pa do konca sezone 2020, bomo videli, kako so se zadeve razvijale. Namreč lahko opazimo ne samo, kako se je ožal nosni konus, ampak tudi, kako so zmeraj ožje postavili nosilce prednjega profila. In opazimo lahko, da so oni sledili svoji poti in niso nekako prevzemali idej drugih. Sedaj drugi posnemajo njihove ideje in prehoditi morajo kar dolgo pot, da bi prišli do tistih rezultatov. Seveda skozi celotno turbohibridno ero bi lahko dobili določene lastnosti šasi tovarniške ekipe Mercedes, ki jo drugi niso posnemali, če ne drugega, dolgo medosno razdaljo in nizek kot ravnega dna. A prav na nosnem konusu smo videli, da so ustvarili nek trend, katerega so na začetku drugi zanemarjali, a sedaj proti koncu te ere smo videli, da zmeraj večji ekip posnema te rešitve, kar pomeni, da dajejo določene rezultate.
Seveda, prednosti, ki jih ima tak koncept nosnega konusa, si lahko samo predstavljamo. Po eni strani ima nižji zračni upor, kar lahko pomeni, da drugi deli same šasije imajo lahko malce večjega in s tem pridobimo malce več aerodinamičnega oprijema. Po drugi strani tisti del nosnega konusa, kateri usmerja zračni tok na ravno dno, lahko v sovpregi z daljšim in seveda nižjim dnom pomeni boljšo učinkovitost difuzorja. In seveda tudi tisti vrtinec Y250, zaradi tega, ker ima več prostora, lahko bolje opravlja svojo funkcijo. A to so samo moja predvidevanja. Vsekakor sam razumem zadevo tako, da samo z menjavo tega nosnega konusa se pravzaprav ne doseže dosti. Nekaj takega smo videli pri McLarenu MC-L33, če se spomnite malce prejšnjih minut. A vseeno, zadeva, na katero bomo morali biti pozorni v prihajajoči sezoni 2021. In pozorni bomo morali biti ne samo na obliko nosnega konusa, temveč tudi na širino nosilcev. Toliko za zdaj. Hvala za vašo pozornost ter seveda nasvidenje.